Med njimi je tudi Aljoša Vrščaj, ki v črnomaljski glasbeni šoli poučuje kitaro in igra v različnih komornih zasedbah. Pred 3 leti pa se je odločil organizirati poletno šolo kitare. Veliko takšnih šol obstaja za druge inštrumente, za violino, za pihala, za trobila, ni pa nobene takšne šole v Sloveniji za kitaro. Zato je k sodelovanju povabil nekaj odličnih slovenskih učiteljev kitare in začeli so s poletno šolo. Prvo leto smo imeli 24 udeležencev, lani jih je bilo 32, letos smo dali v bistvu omejitev na 35, potem pa enih nismo mogli zavrniti, ker so se vračali odprej in smo rekli, da še sprejmemo. In tako se letošnje šole udeležuje 38 mladih kitaristov. Nekateri prvič, drugi pa v Črnomlju znanje nabirajo že 3. leto. Zabavno je pa sproščeno, učitelji se zafrkavajo. Jaz sem tudi prišla, da bi se zabavala, pa tudi, da bi se kaj novega naučila. Da bi spoznala še druge učence, pa da bi se še več učila kitare. Ta skupna igra kitare in druženje preko glasbe me res spodbuja k temu, da vsako leto spet obiščam pač poletno šolo kitare v Črnomlju. Vsi udeleženci poletne šole so sicer učenci glasbenih šol in najmanj 2 leti igrajo kitaro. Veliko je naših učencev in očitno ne učimo slabo, kajti če otroci po celem letu kitare, se takoj, ko se začnejo počitnice, odločijo še za en teden, pomeni, da jih to ta inštrument veseli in da radi preživljajo tudi prosti čas ob kitari. 7 mentorjev, učiteljev kitare, ki poučujejo na različnih stopnjah, od osnovne glasbene šole do konservatorija za glasbo in balet, ves dan dela z mladimi kitaristi. Dopoldne imajo pouk komorne igre, se pravi skupinska igra, nekako letos so to od tria do seksteta, kitarski orkester, 2 mlajši, starejši in skupni, se pravi že tukaj, celo dopoldne je kar nekaj dela in popoldne je individualni pouk. Poleg tega pa se vsak večer udeležujejo koncertov znanih kitaristov v Cerkvi Svetega Duha, kjer bodo jutri zvečer z zaključnim koncertom vseh udeležencev sklenili letošnjo poletno šolo kitare.